Tokratni gost tedna je gospod Janez Vidmar. Prijazno dobrodošli, gospod Vidmar, v našem studiu. Dobar dan. Malo je ljudi v Zagorski dolini, v Zagorju, Kisovcu, na Izlakah, širše v Zasavju in seveda tudi v širšem slovenskem prostoru, ki ne bi poznali vas. Kot predanega podjetnika, podjetnika z vizijo, z velikimi ambicijami, uresničenimi tudi zamislimi, odlikujejo vas vztrajnost, pridnost, pripravljenost na razumno tveganje, spoštljiv odnos do svojih delavcev. Še mnogo tega bi lahko tudi domoljubje, veliko je teh lastnosti, ki vas odlikujejo, pa vendarle moramo začeti pri vaših začetkih. Vi ste začeli na motorju z eno aktovko. Kaj je bilo v tisti aktovki, da ste iz skromnega obrtnika, skoraj takrat niste vedeli, zakaj, kako, kaj pomeni biti obrtnik, postali tako zelo pomemben podjetnik in kreator, sokreator svojega okolja? No, da sem takrat začel obrt, niti, jaz ne vem zakaj, ampak sem pa že precej delal privatno, ne? In v službi, kjer sem bil, jim tudi to šefom ni odgovarjalo, zaradi tega sem šel vprašati res takrat na občino, če lahko vzamem obrt. In na srečo takrat je bil referent, ki je rekel, ja, spričevalo prines, da si, da imaš izpit za električarja in boš dobil dokument. In sem dobil v 14 dneh obrt in sem res začel z mopedom in z aktovko delati. To se je kar razvijalo uspešno, tako da, če nakratko povem, sorazmerno hiter, sem že zaposlil prvega delavca, pa drugega in se je stvar hitro razvijala. Moram pa povedati, da je bilo mogoče takrat malo lažje, privatno, ker ni bilo v privatni dejavnosti hude konkurence. Državna podjetja so bila draga in smo mi z lahkoto konkurirali njim in seveda tudi uspešno napredovali. Vi ste rekli, da je zelo pomembno pravzaprav, da človek kakšne stvari začne in da zna tudi nehati. Zakaj je to tako zelo pomembno za podjetnika, recimo? No, to je pa, to sem pa tudi ugotovil skozi leta dejavnosti. Veliko idej sem ali pa imam vedno za delati. Ne samo eno, ker recimo kot elektroinštalater imamo danes vrsto dejavnosti in vrsto dejavnosti se je mogoče tudi prenehali. In sem ugotovil, da nekatere stvari mogoče ne bodo šle in da je treba z njimi prekiniti. In to vedno govorim, da marsikdo v obrtni dejavnosti ali pa v gospodarstvu tega ne zna ali pa ne ve. Vedno misli, da more in da more, pa ne gre. In je treba vedeti, da tudi pravočasno prenehati določeno dejavnost je zelo pomembno. Ne pa, da čisto propadeš prej. Se pravi, ko si še zelo na vrhuncu, bi rekli, ne? Pa ko ugotoviš, da tista dejavnost nima več prihodnosti, potem je treba takoj nemudoma prekiniti. To je treba potem nemudoma prekiniti. Ne? In kar nekaj takih stvari sem jaz prekinil. Tudi, ko so bile, recimo, proizvodne tiskanih vezij, ko sem bil pomembni izvoznik, smo bili tudi. In takrat, ko smo to proizvajali, pa sem bil pomembni izvoznik, je tudi sem dobil nagrado gospodarske zbornice in smo potem prenehali, ker v bistvu je prišel takrat kitajski trg, ki je takšne proizvode, tiskana vezja, delal ceneje, kot smo pa mi osnovno surovino lahko kupili. Delali smo za Gorenje, za televizorje, glavno ploščo tiskanih vezij, ja, in na ta način bili takrat izredno uspešni. Potem je pa ta trg prevzel in sem prenehal. Tako pomembno dejavnost sem takrat prenehal in je
bilo v redu. Ampak vendar le ta dejavnost, s katero ste si utrli pot tudi do velikih kupcev, kot je bilo recimo Gorenje, vam je pa odprlo, po tistem znanem reklo, ne, ena vrata se zaprejo, druga se odprejo, nehali ste s tiskanimi vezi, ste pa v bistvu zaradi kompenzacij tistih izdelkov, ki ste jih dobili na mesto denarje, začeli razmišljati in potem odprli trgovino. Ne? Ja, tako, tudi trgovina se je na tak način odprla, ja, ker smo delali za Gorenje, ki smo z njim morali v glavnem kompenzirati in da smo to lahko prodali, smo odprli trgovino. In seveda se je trgovina razširila in ne na vse zadnje potem tudi pričela z novo dejavnostjo ali pa nove dejavnosti, tudi dejavnost za centralne kurjave in podobno. Ker so prišli ljudje v trgovino, smo prodajali recimo pek, pa se jo želeli, da jo tudi zmontiramo. In na ta način je potem ta dejavnost se razširila na vrsto drugih, od vodovoda, gradnje centralnih kurjav in podobno. Tudi na področje energetike verjetno ste vstopili na podoben način? Ja, seveda. Predvsem sončne elektrarne. Ja, sončne elektrarne. V bistvu, ko smo jih v bistvu mi tudi zase naredili, ne, in podobno, in potem se je to kar precej razširilo, že na naših vseh objektih, kjer jih imamo. Med prvimi smo tudi potem ugrejevali tudi baterije, tako da imamo proizvodno ali pa sončno električno energijo iz sonca, pretvarjamo v baterije in jo potem prodajamo elektriko takrat, ko je najvišja cena. In kompenziramo s tistimi, ko je najnižja, pa najvišja in tako naprej. Energetika se veliko s tem ukvarja in tako je ta dejavnost se tudi razvila. Zdaj, če greva proti koncu vaše službene poti, 2007 ste se formalno, ne, upokojili in dali iz rok, ampak vendar še vsako jutro prihajate, ne, v službo. No, še vedno? To je ena od tistih stvari, ko so pregovorili, da je treba tudi znati nehati ali pa prekiniti. Tega pa nisem znal zgleda. To je mogoče tudi napaka in še vedno prihajam, seveda bi rekel, prepuščam vodenje drugim ljudem, ampak nekako pa mislim, da je še vedno dobro, da pridem na firmo. Pa je mogoče to dobro za firmo, ali pa ne, ne vem, no, slabo to nam more biti, ampak za mene je pa dobro, to mi odgovarja. To mi odgovarja in še vedno na firmo rad prihajam zjutraj. In me tudi ljudje pogrešajo, če me ni. Kaj počnete v tem času? V službenem bi se reklo. Ja, v službenem času dejansko z vodilnimi se ponavadi zjutraj dobim ali pa pride vsak meni še pod določene nasvete. Pregledam pošto, pismeno in elektronsko. Tako da te stvari pa z določenimi vodilnimi imam še vedno razgovor. Pa ne tukaj neposredno za sam posel, kot o tem, o načelnih stvarih, da se dogovorimo, kako naj zadeva poteka. Usmeritve torej? Usmeritve, ja. Pa na vse zadnje tudi imam še vedno ideje in da te ideje potem prenašam na svoje vodilne v podjetju ali pa v podjetje, ki jih zdaj imam. Iz tega vašega krovnega podjetja, ki je nastalo že konec 80-ih let, ne, so zdaj v zadnjih letih postopoma nastala kar 4 podjetja. Z različnimi področji se ukvarjajo, od energetike do nepremičnin, najmlajša firma, ne, se ukvarja. To je neka organska rast? Ja, to sem prišel zdaj v zadnjem času do tega zaključka, da sem firmo razdelil na določene dejavnosti, kot so storitve, trgovina, energetika in pa nepremičnine. Pa televizija tudi. In nepremičnine je nekako zdaj, bi rekel,
matična firma, ki je lastnik vseh nepremičnin in se naprej dogovarja z ostalimi firmami, ki morajo samostojno delati in tudi preživeti. Tako da na ta način sem nekako le prišel preko, naredil to, da določeni ljudje določene stvari volijo in so za nje odgovorni. Zdaj, če ne bi bilo vaših idej, vaše vizije, tudi sedela midva ne bi danes v tehlih prostorih. Začelo se je tam že konec oziroma v začetku 90-ih let, ne? S kabelsko razdelilnim sistemom. Sprva je bil na Izlakah, ne? Je bila lastnik krajevne skupnosti, potem ste pa seveda vi to vzeli v svoje roke. Je bilo drugače? Tako je bilo, ja. Izlake samo začeli postavljati kabelski sistem in kar istočasno skor ali pa malo kasneje začeli tudi z lokalno televizijo. Torej na vašem zelniku bi se reklo, je to zraslo, ta zamisel. Absolutno. Zakaj se vam zdi to lokalno obveščanje tako zelo pomembno? Težko bi rekel, da se mi zdi toliko pomembno kot to, da je možno preko lokalne televizije ali pa tega obveščanja marsikakšna stvar ljudi obveščati, ker drugi mediji mogoče tudi. Danes že so tudi drugi že lokalni, ampak takrat pa še ni bilo tako, da televizija, takrat leta 92, mislim, da se je začeli že s televizijo, je bila takrat zelo pomembna in smo začeli v bistvu z lokalnim obveščanjem na Izlakah. Potem se je to razširilo na Zagorje, ko smo začeli graditi po Zagorju kabelski sistem, istočasno za plinovodi. No in potem smo se pa združili tudi za televizijo Trbole, katero sem potem tudi prevzel. In tako je postala ta lokalna televizija za celo zasavsko področje. In pozneje tudi na področje, kjer smo kabelski sistem gradili, to je bilo pa še v 8 občinah. In pred nekaj leti, se pravi tam leta 2019, pa še nakup Litijske televizije do današnje podobe, bi se reklo, ne? Tako je. Ste zadovoljni z razvojem tega medija? Smo zadovoljni, absolutno, ne. Je pa izredno težko, ne. Finančno je treba to podpirati. Zelo težko ta medij živi samostojno, z lastnimi prihodki. In tega je pa zdaj čezdali manj. Čezdali manj je dejavnosti, da bi lahko z lahkoto podpirala še neko drugo dejavnost. No. In ta kabelski sistem je sigurno podpiral vse skozi televizijo, pa tudi še kaj drugega v firmi, pa dal možnosti za razvoj. Vendar je bila potem pa tudi odločitev ena izmed pomembnih, da smo s kabelskimi sistemi prenehali, smo prodali, ker v prihodnosti, kar sem tudi spoznal, bojo kabelski sistemi mogoče 2-3, poglejte, zdaj so 4, pa se že te 2 tudi prodaja, bojo 3, v končni fazi bosta 2. Sem prepričan, da bosta 2. Smo nekako našli trenutek, ta prav trenutek za prodajo kabelskega sistema in smo to seveda vložili potem v druge namene v firmi. Ta podjetniški občutek, da veš, kdaj je treba kakšen korak narediti, je verjetno izjemno, pravzaprav najpomembnejši. Se to da privzgojiti? Človek to prinese na svet? Kako je s tem? To človek prinese na svet. Mislim, da se težko privzgoji. Nekako moraš imeti to občutek za to. Ne da se to naučiti. Vi ste tudi sicer človek, ki zelo razume ne samo ljudi, ampak tudi svet okrog sebe. Vrsto nagrad ste dobili na svojem matičnem podjetniškem področju, pa tudi širše ste tudi izjemno, bi rekla, sočuten
do kulturnega področja. Še vedno ne podpirate ta Zagorski oktet? Ja. To sploh za kulturo sem se skozi bil, ne bom rekel velik podpornik, ampak podpornik. In to se mi zdi zelo prav, da take stvari podpiraš. Potem pa še marsikaj drugega, za pomoč marsikateri stvari, ne bo za mlade, za otroke, šolam. In recimo zelo podpiram tudi gasilska društva in podobne zadeve. Ne. Mogoče malo manj, kar mi včasih marsikdo očita, kak šport. Ne. Pravim, če imaš tako veselje, laufa za žogo, pa laufi za tega. Mislim, da meni ni treba tebe podpirati finančno. Ne. Za bolj bi je pa pri srcu recimo kultura in pa druge stvari tudi. Harmoniko verjetno še vzamete v roke, ne? Ja, jaz sem začel harmoniko igrati kot osnovnošolec, ja. Tudi potem sem imel že ansambl, igral na prireditvah in tako naprej. Smo imeli tudi kvintet, Veseli taborniki v Zagorju, ali pa v Kisoci, pa ne Zlakah. In še danes res je, rad vzamem harmoniko v roke. Tako da je marsikdo od mlajših kar debelo gleda, a jaz znam harmoniko igrati, ne. Ki je na kakvi preditvi ali pa na kakvi zadevi, ki je vzamem pa harmoniko, pa jo zaigram. In se marsikdo čudi, odkot pa to, ne. Ta vaš hišni ansambl še deluje? Harmonikarski sestav, ki ga vsake toliko usposobite oziroma date na odr, to še deluje? Ne. To je priložnostno, verjetno, ne? To je priložnostno, ja. To je priložnostno, ja. Včasih pa smo dosti igrali. Recimo, jaz sam sem začel igrati, ki je Vidergar, ki je uspešen gostilničar, ne, bil, ne, se je še zdaj upokojen. Začel z gostilno na Obreziji. Sem bil jaz prvi muzikant v njegovem lokalu vsako nedeljo, ko sem hodil skoraj še konc osnovne šole. Vsako nedeljo je igral, takrat je bilo to še ob nedeljah, ne ob sobotah, v njegovi gostilni. In potem seveda tako nadaljeval, potem se je začelo pa malo širše. Tako da smo že tudi kakšno veselico pobrali za kvintetom. Vi ste se rodili pod Medijskim gradom. Vaša družina je tam stanovala v eni skromni hiški, vaš oče je bil čevljar. Pa me zanima, ali imate kakšen poseben odnos do tega Medijskega gradu? Kakšno posebno, bi rekla, afiniteto? Kakšne načrte s tem? Zelo posebno odnos imam. Ne na vse zadnje, ko se skoraj vsak dan tudi mim peljem v grad pogledam. Pogledam tisto hribovje in tisto mesto, kjer je stala hiša. Bili smo pod najemniki tam. In ravno to zdaj opažam, kako nam tisti travniki zaraščajo po dolini, ne? Kar je pa v bregu gor, pa travnik zaraščal že v gost, ne, verjetno, ne. Tako da imam izredno lepe spomine. Na vse zadnje pa sem tudi potem kmalu po osamosvojitvi vodil krajevno skupnost in s tem tudi rešitev Medijskega gradu oziroma kapele. Je bil posebni odbor občinski in jaz sem ta odbor vodil, kjer smo kapelo obnovili. V celoti obnovili z republiškim skladom pa občinskimi sredstvi. Tako da kapela je k sreči zdaj obvarovana in je takšna kot je in se da tudi uporabljati. Grad pa seveda ne, niti ni bil namen. Bil pa je namen, da ga še malo določene obzidje obnovimo, ker jaz se še spomnim, ko smo v grad še v določene prostore lahko šli kot otroci. No, potem je pa to začelo intenzivno razpadati, predvsem potem, ko so medijske toplice gradili pa bazen.
in so kamenje in določene materiale z rušenjem gradu vozili na medijski, na medijske toplice. Medijske toplice, rečemo. Medijske toplice rečete, vem. Ja. Tudi to mimo vas vsako jutro pelje pot. Kako gledate na to, kar se tam dogaja? Kar se tam ne dogaja, bomo rekli, ne? Ja, me moti, ker imamo tudi priložnost pridobiti pravega upravljavca takrat, vendar občina ni bila za to. In so takrat to prodali, jaz bom rekel, na rekovajih prodali. Bolj tako. Se je to razdajalo, določene politične strukture so takrat to delale na tak način. In so razmerno hitro začele potem medijske toplice propadati in totalno po nepotrebne, ravno zaradi takšnih lastnikov je potem to propadlo totalno. Danes me moti, pa ne toliko, kar nekatere, no, ker pravim, evo, zgodil se je infertikija in jaz skor... Ne vidite rešitve? Ne vidite rešitve, točno to, skor je nevidna. Poleg tega, da je sorazmerno oska, mehna lokacija, to, da ne vem kakšen turizem, pa ne vem, kaj ne bo nekdo šel tukaj investirati. Verjetno, da ne vem, bom videl. Verjetno nekdo, ki ima res polno mošnje denarja, bomo rekli, bi tisto vložil nekje na čistini pa zgradil popolnoma na novo. Verjetno. Popolnoma na novo. Tukaj treba pa ogromno zdaj še podreti, od bazena do teh lokalov, to je vse za podreti, ne, zagraditi na novo. Tisti dejni projekt je pa čista utopija. Ne vem, kako je lahko nekdo, ki da ga narisal, neuresničljivo. Papir prenese vse. Ja. Letos aprila ste dopolnili 80, ste si naložili osmi križ. Vitalen gospod, ki kmetuje v zadnje leta, ne? Na Vežnici, sem prav povedala. Čredo, bogato čredo, živali imate, torej vsak dan odhajate tja ali kako? Ja, zdaj kar vsak dan, tako kot skoraj vsak dan, ne? Če nimam kaj drugega, ker... Vežnica, rad imam živali, rad imam kmetijo, moram reči, da kmetujem na ta način, jaz pravim, da dela živina. Ne jaz. Živina popase, pognoji, urejuje in ti moraš skrbeti, da samo ona urejati, lahko ne? To dela. Tako. Ne pa, da ti kosiš, pa ne? Kar naprej tako. Delaš. Živino pa v štal privezano. To se mi ne dopada. Zakaj nekaj ta, da tako živi na to sama dela? No? To vedno krok, govorim, tudi za druge stvari. Kar se samo dela, pust. Ne se samo dela. Ne pa, da ti še zraven delaš in ustvarjaš, pa te to dražje pride, kot pa, če ne bi nič delal, pa da bi druga stvar delala. Tako da to imam, seveda, to ni zaradi kaj ga profita, ampak iz čistega veselja do tega doživali na tak način, do kmetije in jaz imam travnike, če greste danes pogledati, tam, ko se gre na pleše, travnik, ko je vse pokošen, zelo pozno kosimo, ne, to je prej bilo lepo, ki je bila trava in zdaj, ki je pokošen, je res lepo in tega nasplošno v Sloveniji manjka. Slovenija zarašča, ne pa, da bi na takle način delali, pa gojili živali in pokosili tist, kar je treba. Včasih, če pa zdaj pomisliš, kako so pa včasih živeli, ko je vsaka hiša imela kozo pa ovce in so vse vejce posekali pa porabili za žival, da je to pojedla in seveda se prehranjevala. Danes pa to vse zarašče, noben več, nobene veje ne prinese. Jaz sem pa od konjev, damjakov, muflonov, oslov, koze in oslem pa koze prinesem te veje vsak dan. Vsak dan jim prinesem veje, ki jih tam okrog travniku je treba porezati pa prinesti. To naredim pa sam. Ne? In to hvaležno pospravijo verjetno, ne? Enkratno pospravijo to, ne. Enkrat. In čakajo, kdaj bodo dobili, ne? In včasih so od tega živele te živali. Tako. Ne?
In so tisto kozo pomozili, pa so ljudje živeli tistega mleka. Ne? Tako. Danes pa tega ne znam. In imeli so gnoj, in imeli so še kožo potem in meso in tako. Vse. Politično dejanje vendarle ne smeva prezreti vaše, ne? Ste aktivno politično udejstvovan, bi rekli, ne? Od 57. številke, ne? Takrat ste že javno jasno povedali, ne? Točno. Da je takrat, treba ne? Nekaj narediti za samostojnost. Redki so takrat še podpirali. Tako, tako. Ste si upali? Ste bili korajžni? Tega moram reči, da ni stvari, da se ne bi upal, če je treba. Da bi se bal, pa prilagajal politiki, se nisem. In sem seveda to upal in to vse skozi tudi podpiram. V tej usmeritve sem jaz Slovensko demokratsko stranko, lahko jo povem, izredno podpiram. Vidim predvsem te glavne zasluge za osamosvojitev Slovenije v letu od 57. številke naprej pa do 91. leta. So znani ljudje, ki so to naredili in seveda jih je treba spoštovati, seveda s prvim človekom, Pučnikom, ki je takrat prišel v Slovenijo in breko na tak način tudi Slovenijo rešil. Pa kako je bil preganjen. Tako, pa kako je preganjen pravzaprav. Ja. Zdaj, letos ste dobili ob vašem prazniku en zelo imeniten, eno imenitno priznanje, srebrni znak Zveze društev generala Maistra. Letos je Maistrovo leto, vi ste aktiven član in za to aktivno delovanje so vas nagradili s tem priznanjem. Verjetno je to priznanje za vas nekaj posebnega. Ja, vsa ogromno, res veliko priznanj sem že dobil. No, tudi to mi je nekaj posebnega in vse od začetka, že vrsto let, ne vem, kjerega leta, ki je bilo to, ne, pred 90. letom, sem že podpiral generala Maistra. Ko sem jemo v Ljubljan, je bil en finančni nadzornik v firmi Elektrovod, kjer sem bil član. Včasih ni bilo samostojnih firm. So bile zadruge. No, in mi je že on govoril o generalu Maistru. Tako da od takrat naprej vse skozi to podpiram. Vemo, na kak način so recimo pa generala Maistra Slovenici sprijemali, pa ga odstranili od nadaljnega razvoja Slovenije. Seveda, ko je to društvo se ustanovilo v Zasavju, sedežem v Zagorju, sem takoj pristopil in sem vse skozi član in breko nekako aktivni član tega društva. Se udeležujem vseh srečanj, ekskurzij in podobnega, tako da mi je pri srcu in je eden izmed teh, ko včasih rečem, kdo so Slovenci od Primorja Trubarja do Prešerna in Val potem Vazorja, še naprej ne? Pa no, Val Vazorja, da nagovorim, mi je izredno pri srcu. Pravim, da so v sorodo. Ja, se sta verjetno, mogoče pa sta. Če bi šli raziskovati, bi verjetno prišli do kakšnih sorodstvenih vezi. Ja, tako da izredno podpiram tudi generala Maistra in pa seveda to združenje, ki goji to misel njegovo naprej. V 40 letih, ko ste aktivno delovali kot podjetnik, kot obrtnik poprej, se je svet pravzaprav, ne samo Slovenija, svet zelo spremenil. Kakšna je Slovenija danes in kakšna bo jutri z vašimi očmi gledano? No, to je to. Spreminja se. In je treba to sprejemati. Spreminja se bistveno. Recimo, pa ne bo 50-60 let nazaj, ne, ko so še vse na roke po njivah delali, ko so ženske žele pšenico in moški kosilice, vsega tega še spomnim, ko je prišla prva kosilnica motorna, pa prvi traktor je seveda. In je takrat iz tega ven kar naprej bil potem napredek. Tehnični napredek je izredno hiter. Izredno hiter in se tudi Slovenija v tej smeri razvija. Na mrsi, kaj bi mogli ravno v tem kmetijstvu
paziti, da ne bi čisto se pozidali, po nepotrebnem pozidali, recimo za razne trgovske centre, najlepše ravnine in tako naprej. Ki so razsejani, ki niso na kupčku, recimo, ne? Ja, pa razsejani. In to, na to je treba v Sloveniji res paziti. In na to zemljo, da jo bomo obdelovali. To velikrat, na vse zadnje, sem tudi kakor toliko sveta videl, pa če vzameš Avstrijo pa Švico, kako je urejeno in pokošeno, pri nas pa ni. In obdelano, ne? In obdelano. In to je treba zdaj, je treba pa to financirati. Zdaj pa to ni profitno in če ni profitno, pa enostavno opustiš in zato je treba to financirati. Država mora to podpirati, da bojo to tisti, ki to imajo, to zemljo in pa takšne parcele, da jih bojo obdelovali in da bo Slovenija ostala lepa tudi vnaprej. Mora ostati lepa, ker na vse zadnje je priznana, da je lepa in te možnosti ima, da se razvija v tej smeri tudi naprej. Težava je samo morda v tej politični usmerjenosti, v naših glavah. Kako to spremeniti, se da? Ja, vsaka stvar se da. Jaz pravim, da je vsaka stvar enostavna. Če misliš, pa veš, koga narediti, je vse enostavno. Sam narediti je treba. Treba je v tej smeri. Mal sem razočaran nad Slovenci, no, da določenih stvari ne znajo videti. Da ne znajo videti, recimo tudi danes, ki je ta, bi rekel, politika, le, bi rekel, imamo demokratične volitve in ljudje razmišljamo, kot razmišljamo in kako razmišljamo, se pa včasih sprašujem, kako lahko toliko ljudi tako razmišlja. Tako razmišlja. Vi pravite, vaše znano reklo je, da čas ni merilo za stvari, ampak da, če imaš nekaj rad, če nekaj hočeš spremeniti, potem čas postane relativna kategorija, če sem malo preobrnila in se vse da. Ja, tudi to je eno tako moje razmišljanje, ja, da se vse da in moraš imeti za to razmislek pa voljo in pa ne, tako kot ste rekla, vzeti čas kot merilo. Ni važno. Čas ni važen, treba je v tej smeri razvijati, razmišljati in delati naprej. Pa imeti ideje. Ideje pa resnično imam še vedno. No. In včasih že mislim, ja, treba bo nehati tudi o idejah razmišljati, ampak... Vas poiščejo same, ne? Ja, verjetno. Tako ja. Sva izpustila še kakšno vaše pomembno življenjsko vodilo? Malo je to relativno, kaj je pomembno. In pomembno je mogoče to, da delaš to, kar misliš, da je prav, čeprav ni vse prav, ne? In da živiš s tem, kar je nič posebnega, v bistvu ni kako posebno merilo. Mi ni. Enostavno, ob takšnem razmišljanju, kot ga imam, je vse to nekako nastalo in ratalo. In upam, da bo tudi preživelo. Jaz se vam lepo zahvalim za tale klepet, pogovor. Kmalu, spet, verjetno, na svidanje. Ja. Nisva še vsega danes izčrpala, nisva nič rekla v družini, mnogo stvari sva še izpustila, tako da bo treba kar kmalu še podoben pogovor narediti. Res izjemno. Hvala vam, gospod Vidmar, gledalci in gledalke, pa vam pa za pozornost. Hvala vam.